Ja, odločitev je žal da takšna, da se moramo na medije obrniti, ki je danes edini korektor v tej družbi, ker vse ostalo očitno ne odigra svoje vloge, kot bi mogli. Glavni očitki HSI pa so kaj? Predvsem slabo upravljene družbe. V 3 letih na sanaciji res da malo zavoženega, energetsko pa potrebnega projekta Blok 6 niso storili praktično ničesar. In se zdaj se zgrinja vse na stroške dela, ki so pa vsaj kaj se Dravske elektrarne tiče minorni strošek k vsem problemom, ki pa jih imamo. Kako pa gledate na to? Ne nazadnje, vi ste samostojna družba, plačujete pa grehe drugih. Ja, vse obstaja neka solidarnost, čeprav v ZGD te solidarnosti ne boste videli. Vsekakor smo tudi delavci pristopili k tej solidarnosti, ampak izčrpavanje Dravske elektrarne na račun razvoja, mi nismo zaposlili že dolgo nobenega mladega inženirja, tako kot kaže zadeve, tudi ne bomo. Uničevanje nekega tehnološkega napredka, mi smo vseeno bili vedno nekakvi pioniri v marsikateri zadevi tehnoloških napredkov leta gospodarstva. Uničevanje vsega tega ne, na račun solidarnosti, to pa ne gre. Pa kar nekaj projektov so vam vzeli, ne? Ja, dali so 11% donosnosti projekta, tega v energetiki ne boste najdli nikjer. Normalni energetski projekti so tu med 4-5% donosnosti, ne? 11 pa je zgodba, ki nikjer ne preživi, tudi v najboljših ove projektih ne zdrži. No, da Kozjak, Mura, kaj zdaj ste vi projekti, ko ste jih planirali? Ti projekti zaenkrat stojijo, vse dejansko res za te projekte v tem času morda ni sredstva. Ne? Graditi in spodne Savske in Muro sočasno je verjetno res težavno. Ne? Ampak vlada bi se mogla odločati na podlagi mešanja v prostor energijske uspešnosti, kje bo gradila projekte. Ne na podlagi politike, kar je seveda gradnja, dati prednost gradnje spodne Savske in pred Muro, bila politična odločitev, ne pa strokovna. Kaj pa ta vaš očitek, kar se teh svetovalnih tiče? Vse to je to, ne? Če neki starš v družini ne, zahteva od otrok neko resnost, potem mora najprej biti sam sled, ne? Da so pa v zadnjih letu pa pol skoraj za 3 milijone potrošili za razno razne svetovalne pogodbe, da ne govorimo te pogodbe okrog te upokojitve vode finančnih služb, to pa je posebno, ker je to vse javno dostopno, da se upajo i take zadeve pa grozljivo.